Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Blok na blok, blokada. Takole si želijo, da bi izgledala vlada tranzicijske levice v Petanovem dnevniku. Srednji blok, pa levi blok, pa socialno-demokratski blok. Žal pa pozabljajo, da tisto, kar gradijo arhitekti iz Murgel, ponavadi na koncu izgleda takole. Vi pa gledate oddajo VE Faktor. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali Šarčeva izhodišča. Analiziramo, na kakšni vsebinski podlagi kani Marjan Šarec graditi mavrično anti-Janša koalicijo. V zadnjem delu oddaje pa Rafa kralj peska. Španec Rafael Nadal se ne da. Včeraj je že 11. dvignil pokal za zmagovalca pariškega Roland Garrosa. Marjan Šarec hiti s sestavljanjem anti-Janša koalicije. Teden po volitvah je preživel v preverjanju, kdo si ga želi na čelu vlade. Ali mu lahko uspe in na kakšni podlagi, se bomo pogovarjali. Z dr. Igorjem Lukšičem in magistrom Sebastianom Jeretičem. Dobrodošla. Dober večer. Igor, Sebastian, nekaj verjetno moramo priznati gospodu Šarcu, namreč nihče ni tako hitro začel s sestavljanjem koalicije kot ravno on, posebej glede na volilne rezultate. Kaj praviš, Igor? Ja, jaz mislim, da zdaj, če gledamo to benevolentno, da je to bila dobra poteza. Tudi ta tekst, kakorkoli je prazen, je vendarle zadost vsebinski, da je široka povezovalna osnova. In predvsem je to pomembno, da je odgovoril na potezo predsednika države, ki je tudi vlekel prvo potezo in povabil zmagovito stranko oziroma njenega predsednika na prvi pogovor. Tako da tle vsaka minuta je pomembna in se mi zdi, da je to prvo potezo dobro odigral. Kaj praviš ti, Sebastian? Ne, se strinjam, da je bilo pravilno, seveda z njegovega vidika, da začne te pogovore, še posebej, ker je cela kampanja potekala ob svečanih prisegah, da ne gre nihče z Janšo, in on je imel tudi edini pravi argument. On je rekel, da ne bo šel v vlado z Janšo, zato ker jo bo on iz drugega mesta nekako sestavil, in tle se strinjam z Igorjem. Bilo je pomembno začeti takoj to dinamiko in mislim, da je to dobro tudi ne samo z njegovega vidika, seveda in ambicij, ampak tudi z vidika Slovenije. Jaz mislim, da je fajn, da se v prvem koraku ugotovi, ali se lahko oblikuje koalicija 6 strank brez Janše in določenih drugih. Torej, ali je sploh možno oblikovati koalicijo proti Janši? Ker če to pravočasno ugotovimo, potem bi lahko malo se pospešilo vse ostale procese, da ne bo izgledalo tako, da bo 22. recimo dobil Janša prvič možnost, pa bodo seveda zavrnili v prvem koraku, pa se bo pol ugotovilo, da nobena druga možnost ni v igri in da se bo pol tretjič spet recimo nekako vrnil Janša. Jaz mislim, da je dobro, da se ta vmesni čas izkoristi za te neformalne pogovore in upam, da bodo tudi pošteni in da bodo znali povedati, ali obstaja sploh minimalna možnost ali ni nobene teorije, da se spravi skupaj nekaj takega, ne? Ja, saj to je res. Sam obstaja verjetno tudi bojazen, da ne bi bilo tako kot slovenska rokometna reprezentanca, ki na vseh vmesnih časih vodi, pa zgubi za 5 golov. Ker vendarle roki so pa dolgi. Zdaj, gospod Šarec je začel, prva seja parlamenta bo, kot rečeno, 22. ali 23. junija šele, predsednik republike bo potem prvi teden julija začel pogovore s poslanskimi skupinami. Nekako smo bili do zdaj vedno navajeni, da saj pač se je počakalo na uradne izide volitev. Zdaj vidimo, da temu ni več tako. A to pripisujeta pač tej pad poziciji, temu volilnemu rezultatu, ali so kakšni drugi razlogi, da se letos tako mudi? Ja, problem je ta rezultat volilni, ker je bilo treba začeti z oblikovanjem, s preverjanjem neke nove večine. Ta večina, kakorkoli je izgledalo med volilno kampanjo, da je jasna. Je zdaj tu seveda ambicija vsakega od teh, da nekako koalicija dobi čim več njegovih tonov. Tako da ti poskusi, kako bi se pregrupirali in prikazali recimo 2 stranki, hočeta si se prikazati, kot da sta zdaj ena, in da bi skupaj imela potem 15 ali pa 16% in na ta način zriniti
to recimo drugo mesto, ki ga zaenkrat ima Šarec in tako naprej. Skratka, to prerivanje se začne takoj naslednji dan, ko so te volitve končane in so rezultati objavljeni. Tako da Šarec je to seveda moral začeti. In če kaj si želimo, da se oblikuje neka večina vladna, ki bo sorazmerno trdna in ki bo Sloveniji dajala stabilnost. In vsi vlečejo svoje poteze, tudi Šarec je to začel, tudi Janša seveda, in se mi zdi, da je prav, ker ta čas je treba izkoristiti za to, da se vidi, kje je ta operativna večina, ker ta na jeziku teh je kakor šteje, ne? To so te 3-sekundne zaklinjevalske, ampak zdaj bo pa treba oblikovati eno koalicijo, ki bo kadrovsko stala, ki bo programsko stala in ki bo imela tudi podporo ljudi. Nazadnje, veste, ljudje so dali glas, ampak ta glas še ni zadost. To so neki centri moči, vemo, ne, da v demokraciji glasovi štejejo, ampak veri odločajo, se pravi neki centri moči, ki hočejo, da se v državi dogaja nekaj dosti stabilnega, preglednega, kar je osnova za to, da država nekam gre. Ne? A lahko, Sebastian, po tvoje Marjan Šarec zadosti tem centrom moči, o katerih govori Igor, in da bi oni v njem prepoznali nekoga, ki lahko sestavlja neko stabilno koalicijo, stabilno vlado? Jaz bolj kot to, da bi oni v njemu prepoznali, mislim, da imajo to edino danost, ne? Torej, opcije, da bodo zdaj sestavili 6 strank, pa da bodo kar postavili nekoga od zunaj za mandatarja, se meni zdi nemogoče. Zakaj imamo volitve v končni fazi, če ne ravno zato, da se lideri, ki dobijo zaupanje na volitvah, potem potegujejo za največja mesta, ne? Jaz verjamem, da centrum moči je seveda najprej nujno, da v vladi ni Janše, ker vejo, da je to za njih edina nevarnost v tej konstelaciji parlamenta. Želijo si dosti šibkejše vlade in ta razpršenost jim gre verjetno super na roko. Nikakor ne bi podcenjeval seveda Šarca, ne, ob vsem smešanju, ki ga je tudi doživljal zadnje tedne, ker če zna kdo skockati skupaj raznorodne koalicije, so to običajno župani. Res je, da so povsem drugi žetoni tam v igri, ne, zrihtati to ulico, kanalizacijo tam, tle bo pa dosti težje. In jaz mislim, da bo dve najtežji oviri, ki jo bo imel, je prva, ali pride Levica v vlado. Jaz je trenutno ne vidim ne samo kot zrelo za vlado, ampak niti ne vidim tam ambicij, da bi resno prišli v vlado, ker če ne bi postavili takšne pogoje, kot so jih. In ne verjamem, kako bo šla Levica v vlado z obrambo svojega programa in da bo v isti vladi SMC, ki je edini dosežek v tem mandatu imel ravno na področju javnih financ in gospodarstva, kar gospodarski program Levice podre v enem mesecu. Druga ovira, če bo Levica rekla, no, če bo Luka Mesec rekel, ne grem, ne, je potem seveda druga opcija, ki ostane, da grejo skupaj v koalicijo še z Novo Slovenijo. Glej, vsi trije smo, oziroma Igor je še zadnji, ki je ostal nekako v SD-ju, ne, vsi trije poznamo situacijo malo. Jaz ne verjamem, da se lahko Nova Slovenija in SD dogovorita za področje zdravstva, ki je za Novo Slovenijo centralno. Celo verjamem, da bi mogoče SD sprejel, da se spoštuje ustavna odločba tistih 300 jurjev financiranja javnega programa 4 zasebnih osnovnih šol, ne, ampak na področju zdravstva jih niti slučajno ne vidim skupaj. Ne. In pa to se mi zdijo ključne ovire. Ga bomo kar vprašali. Igor, kaj ti meniš? Je možna taka raznorodna koalicija in kako bi potem Šarec lahko usklajeval med temi različnimi partnerji? To, kar pravi Sebastian, seveda drži. In to bojo težave, ampak mimo grede, da razčistimo, jaz operativno s tem nimam nič, ne, to ravno tako kot vidva sva v isti poziciji. Zato te sprašujemo, veš, to je akademska debata, to ni zdaj, niso neki mehaniki tle, veš. Ja. Tako da to je zmeraj problem, veste, tudi vidva pri sestavah vlad takih in drugačnih, ampak na koncu so ljudje skratka na preizkušnji je njihova zrelost, ne? Politična zrelost, se pravi, ali bojo takrat, ko je treba glasovati oziroma ko pride dan za odločitev, dvigali roko za tisto, kar ne bo čisto po njihovo, ampak bojo pa uveljavili, in to je seveda tudi spoštovanje vseh teh političnih sopotnikov in nasprotnikov,
da jim daš, da uveljavljajo tudi tisto, za kar se oni potegujejo, ker so za to dobili glasove. Ker ta koalicija, kakršnakoli že bo, vsakršna koalicija, je odgovorna enemu svojemu delu volilnega telesa in je odgovorna tudi celoti in Slovenije in mednarodni strukturi razmerij moči. Se pravi, tu je manevrskega prostora, ljudje si predstavljajo, da je ogromno, v resnici tega manevrskega prostora sorazmerno malo. In tisti, ki vstopi v politiko takoj v začetku, vstopi ravno s to absolutno ambicijo, da zdaj pa on čist drugače. Da se čist drugače, ampak je prostora za ta čist drugače zelo malo. Ta čist drugače se lahko uveljavi na dolgi rok, 10-15 letih, če si zadost vztrajen in če ne zgubiš fokusa. Potem se to da, na kratki rok se pa ta čist drugače ne da. Ampak če zdaj realno pogledamo, pač gospod Šarec je začetnik v nacionalni politiki, tudi Miro Cerar je bil začetnik v nacionalni politiki, pa vendarle je imel za sabo 35-36 poslancev, gospod Šarec jih ima 13, imel je samo 2 koalicijska partnerja, strici so pač bili botri pri rojstvu te koalicije, vseeno se zdi, da je to kar zapletena naloga, zdaj pa s 13 poslanci praktično ne bo imel večine niti v svoji vladi, če bo vlado sestavil kaj šele v državnem zboru in 5-6 raznorodnih koalicijskih partnerjev, ki bojo verjetno na vsaki točki začeli groziti z odhodom iz koalicije, tam, kjer se jim bo to zdelo pomembno zaradi njihovega programa in ta hip vlada zgubi večino. A je po vajinem mnenju sploh moč pričakovati, da bi taka vladna koalicija, tudi če do nje pride, bila na nek daljši rok stabilna? Tudi za Cerarjevo vlado je sam Erjavec, ki je bil član te vlade, rekel, to ne bo držalo več kot leto dni. Potem je še Brglez rekel, Sebastian, da je razpadla eno leto pred volitvami, de facto koalicija. Vsaka vlada na koncu, tudi če ne bo imela nobenih rezultatov, lahko čisto iz inercije in čuvanja stolčkov seveda zdrži do konca. Dosti večje vprašanje je, kaj bomo imeli državljani od tega in kaj dosti se res nimamo zaobetati od takega cirkusa, ki se bo spravil skupaj, ker, tako kot je rekel Igor, ne moremo zdaj pričakovati, da bo recimo Levica, potem, ko je bila nagrajena za svojo konsistentnost, za zvestobo svojemu programu, zdaj vse pozabila in šla v vlado, zato da dobi, na nekih resorjih možnost kaj narediti. Da bo Violeta Tomić ministrica za kulturo, recimo. Jaz ne pričakujem tega od Levice, ker mislim, da znajo strateško o sebi zelo dobro tudi naprej razmišljati. Enako vidim, kar se tiče Nove Slovenije. Nova Slovenija je bila povabljena tudi v vlado Mira Cerarja, ki je, če gledamo, bila ugodnejša ravno zaradi moči Cerarja, ki je bil neka sredinska recimo sila in seveda ni šla, zato ker so se pogovori o zdravstvu ravno končali v 5 minutah, ker je bilo, to je program, pika, se ne pogajamo. Jaz verjamem, da tudi zdaj bo Nova Slovenija držala zvestobo svojemu programu, svojim vrednotam in ne bo šla v vlado, v kateri ne bi imela čisto nič od svojih programskih izhodišč. Zato pravim, da v primeru, da bi premagal te res težke ovire in bi Šarec sestavil vlado, bi bila to neka čudna vlada, kjer bi imeli, mogoče res vsak svojo ulico in ne bi bilo nekih večjih dosežkov, ampak tudi nobene reforme ne bi mogli čez koalicijsko usklajevanje pripeljati. Zato jaz mislim, da je ta impuls, samo da ni Janša, dobro bi bilo, če bi se že ta mesec to razkadilo in da te akterji, ki imajo zdaj odgovornost v parlamentu, ugotovijo, da bo treba pač mogoče malo premisliti še enkrat. Jaz mislim, da je fajn, da se je prvi korak oblikoval ta nek centralni blok Šarec, Cerar, Alenka Bratušek, ker mislim, da so te trije tudi najbolj kompatibilni, najmanj, dajmo reči, nekako ideološko ortodoksni in je to blok, ki lahko tudi za naprej dela. Torej, ali reče SD, Nova Slovenija, se lahko zmenite, ne morete, Levica, ne moreš, in da mogoče ta blok pristopi potem k SDS-u dosti bolj samozavestno seveda na neke pogovore in zaradi tega pravim, da bi bilo boljše, da se to ta mesec zgodi, da ne čakamo tisti tretji krok neka konca avgusta. Mislim, da bi bilo najboljše, da se vlada nekako skocka sredi julija, ko bo dosti ljudi že na plaži, ko bo mogoče tudi medijski pritisk, sploh teh ekstremistov pa
centrov iz ozadja, ki zdaj uporabljajo medije za izvajanje nekega pritiska, da bo torej tega manj in da se lahko ti ljudje, ki so dobili odgovornost, usedejo in resno pogovorijo. No? Ja. Igor, imamo še samo pol minute do oglasov, tako da predlagam, da ti damo besedo po oglasih. Ste kar dobro zastavili, me prav zanima, kako bo šlo naprej, ko vam bom zastavil še kakšna težja vprašanja. Se vrnemo po oglasih, ko bomo nadaljevali s komentiranjem Šarčevih izhodišč.